Гарантирам, да бо не позапна. Verjamem, se vidim, mislim. Zdaj sem si vedno želel pomadem, ne? Super. Zdaj, kak nikoli ne prideš do tega, ne, potem pa... Ja, pač moraš se enkrat odločiti, ja, pa to naredi, ne? Stavo sem zgubil bistvo, ne? Zgubo? Jaz mislim, da si odobo. A, kje smo? Jaz sem tak tip ponavadi, da če grem kako tako stvar probat prvič, ne, predtem pogledam vse nesreče. Ne. Če grem letet z letalom, pogledam vse nesreče letalo. Če grem skočit s padalom, pogledam takoj na YouTube nesreče padal, ne vem. Ne. Kaj bi se vse lahko zalomilo, kaj bo to? Jaz sem pač tak malo, mogoče paničar, ne. Prav roka, bo mirno, ne? Dovolj mirno. Dovolj mirna? Dovolj mirna. Na drugače se tresajo? Eni ja, eni ne. Eni se tak tresajo, da vsi v avionu čutijo. Resno? Ja, ker veš, noga gre kar tati. Ali jaz se ne tak, ne? Ti se nič ne treseš, ti si super. Ja, vrej, vrej. Pozdrav se vam od straha! Super, je! Kome čakam? Minuta, daj si očala gor. Pa kar malo mene poglej. Super. Zdaj se ti bo mogoče malo zarosila. Ko bo vrata odprla, se bo očistila. Okay. Redo? Super. Probaj malo naprej pobegni. Ne gre, ne? Zdaj si moj. Zdaj si pa res tvoj. Torej. Znam pozabo na vse dolge, ko smo jih dal na vse to. Klinc gleda dolgove. Če gre kaj narobe, se ne šla osikirati. Hvala. Ni kaj. Skoj pomirja zdaj. Vse za mene isto, velja kaj. Ja, vse res za. Vse res za. Skoro. Okay. Exit. Daj kar desno nogo na klop, pa počakajva. Ok. Kaj greva preko. Okay. Roke na pasove, ja. Noge dol. Samo za prsne oči, ko sem videl, da bomo poleteli, smo poleteli in potem tisti prvih par sekund, ko pospešiš, ne, dobiš tisti občutek v želodcu, tak, kot ti gre gor, ampak res samo tako sem naredil in... In pa sem odprl oči in enkrat smo leteli, mislim, je bilo res noro. Tu me dvakrat me potapkal po rami, sem spustil roke. Potem samo padaš v globine, to je res... Po mojem bom dojel, ko sem zjutraj zbudil, bom spoh dojel, da sem spoh letel danes, ker to je po mojem too much za mene. Res noro, ne, pozabno. Shit.